Lep pozdrav, moje ime je Jan Kravos, prodajni svetovalec rabljenih vozil pri Porsche Ljubljana. V naši ponudbi imamo tudi vozilo Volkswagen Beetle 2.0 TDI dizajn paket. Ima samo dobrih 52 tisoč prevoženih kilometrov. Njegova največja posebnost je, kot vidite, to, da ima platneno pomično streho. Vozilo ima F1 tipke za prestavljanje ob volanu, navigacijski sistem in Big Xenon žaromete. V naši poslovalnici nudimo dokup 2-letnega jamstva z neomejenim številom prevoženih kilometrov. Vabljeni v našo poslovalnico na testno vožnjo.